Dobrodošli v novicah. Predlog rebalansa, ki sledi reorganizaciji vlade in v tem smislu prerasporeja sredstva med posameznimi resori, predvideva 2,9 milijarde evrov oziroma 4,5% brutodomačega proizvoda primanjkljaja, medtem ko je v sprejetem proračunu ta predviden v višini 3,3 milijarde evrov. Fiskalni svet meni, da proračunsko načrtovanje ostaja pomankljivo. Tako so po njegovi oceni med drugim nekateri ukrepi neustrezno uvrščeni med interventne, učinek diskrecijskih ukrepov pa je nezadostno ocenjen. Fiskalni svet glede priprave proračunskih dokumentov opozarja, da je bil osnutek programa stabilnosti pripravljen 2 tedna pred rebalansom državnega proračuna, ki predstavlja največji del porabe sektorja država. Na razpis za največjo letalsko povezljivost Slovenije sta se v prvem roku, ki je potekel prejšnji teden, prijavila luksemburški letalski prevoznik Luxair in črnogorski TOM Montenegro. Kot so danes poročili z Ministrstva za infrastrukturo, bo končna odločitev o upravičenosti do pomoči znana po strokovnem pregledu formalno popolnih vlog. Predmet razpisa je dodelitev subvencij letalskim prevoznikom za začetek obratovanja novih prog za prevoz potnikov na slovenska letališča. Program predvideva subvencioniranje 50% letaliških pristojbin na 3 mednarodnih letališčih Brnik, Maribor in Portorož za prevoznike, ki bodo vzpostavili lete na razpisanih povezavah. Upravičeni prevozniki bodo subvencije prejeli na podlagi 3-mesečnih poročilih o opravljenih letih in o številu prepeljanih potnikov. V zdravstvenem domu Kranj ukinjajo ambulanto za neopredeljene paciente, ki je delovala od sredine februarja. Odpirajo namreč novo ambulanto družinske medicine, ki bo sprejemala paciente, ki še nimajo izbranega osebnega zdravnika ali pa so tega izgubili zaradi upokojitve ali odhoda njihovega že izbranega zdravnika. Opredeljenim zavarovancem na ambulanto za neopredeljene paciente bodo tako ponudili registracijo pri novi zdravnici Gaji Leban. Ta bo sprejela tudi vse paciente, ki so v ZD Kranj že imeli izbranega osebnega zdravnika ali osebnega pediatra. Pacienti lahko še vedno izberajo tudi osebnega zdravnika pri drugih zdravnikih na območju Gorenjske, ki še sprejemajo nove paciente. Včeraj so na Lukančičevi domačiji v Rovtah odkrili spominsko ploščo v spomin na hrambo orožja teritorialne obrambe med osamosvojitveno vojno. Kot je izpostavil predsednik Slovenske demokratske stranke Janez Janša, gre za dogodek, s katerim se oddolžujemo pogumu pred več kot 3 desetletji. Pogumu, zaradi katerega danes živimo v samostojni Sloveniji. Spominska plošča, ki krasi Lukančičevo domačijo, bo mimoidoče opominjala, da samostojna država ni bila podarjena, ampak izborjena. Prispevek Tatjane Filipič. Na Lukančičevi domačiji v Rovtah so v organizaciji občinskega odbora Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve Logatec odkrili spominsko ploščo v spomin na hrambo orožja teritorialne obrambe med osamosvojitveno vojno. Slavnostnega dogodka so se udeležili predsednik Slovenske demokratske stranke Janez Janša, župan občine Logatec Berto Menart, župnik Janez Petrič, predsednik rajone skupnosti Ravte Jure Berdelak, poslanci državnega zbora, občinski svetnik in predstavniki veteranov vojne za Slovenijo. Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve skrbi, da spomin na obdobje nastanka naše samostojne države ne zamre. Zato smo bili še tako bolj veseli privolitve Toneta in njegove družine, da s primernim obeležjem in prireditvijo počastimo spomin na nevarni čas vojne za Slovenijo. 15. maja 1990, dan pred prisego prve demokratične Demosove vlade, je prišlo do ukaza za razorožitev slovenske teritorialne obrambe. Takrat je večino orožja romalo v skladišče JNA.
18. maja pa je pod ključem vojašnice pristalo tudi orožje občinskega štaba teritorialne obrambe Logatec. Kot je dejal Leskovec, gre za hvala za pogum in iznajdljivost poveljniku teritorialne obrambe Logatec Miru Pogačniku in skladiščniku Zvonetu Mačku, saj sta pod pretvezo kontrolnih pregledov večino orožja pripeljala nazaj. 5 je bilo takih skrivališč in pred enim takim smo zbrani tudi danes. Toneta je tako jeseni 1990 poklical poveljnik občinskega štaba teritorialne obrambe Logatec Miro Pogačnik, naj se zgladi v štabu. Tone je bil v rezervni sestavi poveljnik 40. samostojnega voda Rovte. Sestanek je trajal zelo dolgo in kot se mu je kasneje zdelo, je šlo za nekakšno preverjanje zaupanja. Po nekaj dneh ga je Pogačnik ponovno poklical v Logatec. Takrat je v svojega Warburga naložil avtomatske puške skupaj s strelivom in enostrostrelsko puško. Po nekaj dneh pa je odšel še poročen minometalec, RB mine in ročne bombe. Na Lukančičevi domačiji je bilo za potrebe takratne slovenske teritorialne obrambe leta 1990-91 shranjeno orožje za oborožitev 40. samostojnega voda Rovte. Zato še enkrat, dragi Tone, en velik bohlonaj za vse in Bog živi tebe in vse tvoje. Zdaj pa te prosim, da skupaj z gospodom Janezom Janšo pristopita do plošče, da je svečano odkrijeta. Mirno. Spominsko ploščo je blagoslovil župnik, predsednik Slovenske demokratske stranke Janez Janša pa je izpostavil pomembno shranjevanje orožja iz slovenske teritorialne obrambe leta 1990 in kako je to odigralo ključno vlogo pri osamosvojitvi Slovenije. Podobnih krajev, kot je Lukančičev domačija, je v Sloveniji samo nekaj sto. Samo nekaj sto je bilo takšnih mest, kjer se je orožje teritorialne obrambe hranilo za primer, če bo kdo skušal za silo preprečiti slovensko osamosvojitev. Eno takšnih skladišč je bilo osvojeno tukaj v Strmcu pri Borovnici. Tam je en sam vod slovenske teritorialne obrambe. Slabe 30 pogumnih fantov zapleno več orožja kot vse partizanske enote v 4 letih druge svetovne vojne. Spregovoril je tudi o izzivih, s katerimi smo se soočali v boju za neodvisnost, ključno z nasprotovanjem osamosvojitvi strani določenih posameznikov. Spomnil je tudi na žrtve, ki so bile potrebne za dosego slovenske neodvisnosti. Govorijo, da ni bilo osamosvojitvene vojne. Se pa še vedno spominjamo obrazov tistih, ki so umrli v boju za samostojno Slovenijo. Se klanjamo njihovemu spominu in delimo bolečino njihovih najbližjih. Predsednik SDS je spregovoril tudi o zgodovini slovenske himne Zdravljici. Dejal je, da je bil leta 1990 sprejet zakon, ki je razglasil Zdravljico za slovensko himno v celoti, vendar pa je bil 2 leti kasneje sprejet nov zakon, ki je določil, da je slovenska himna le 7. kitica pesmi. Ko boste naslednjič prvič na eni od državnih proslav ali za dan slovenske državnosti ali za dan slovenske samostojnosti zaslišal bodi si celo himno, bodi si 2. in 7. kitico, kot smo jo slišali danes, vedite, da je slovenski narod dobil nazaj besedo. Ker ko se je to zgodilo, se bo zgodilo še marsikaj drugega. Janša je izpostavil dejstvo, da je bila ta sprememba politično motivirana, saj je 7. kitica bolj internacionalističnega tona in se bolje ujema z ideologijo levice.
Ob koncu je omenil enotnost in pogum slovenskega naroda med plebiscitom in kasnejšo vojno za neodvisnost ter izrazil hvaležnost vsem, ki so se borili za svobodo Slovenije. Poudaril je potrebo po nadaljni gradnji na tem temelju, da zagotovimo dobro prihodnost Slovenije. Potem, ko sta Srbijo minuli teden pretresla strelska napada, je srbski predsednik Aleksandar Vučić izrazil pričakovanje, da se bo v skladu z novimi ukrepi za do 90% zmanjšala količina legalno pridobljenega orožja v državi. Glede na podatke naj bi imelo v Srbiji orožje 39% ljudi, kar je največ v Evropi. Vučić je spomnil, da je od danes mogoče brez kakršnih koli posledic na policijskih postajah predati orožje in strelivo, ki ga ljudje posedujejo nezakonito. Napovedal je, da bodo po mesecu dni sledile preiskave domov in ostre sankcije, če bo policija pri kom odkrila neregistrirano orožje. Dodatno namerava Srbija okrepiti tudi varnost na šolah, kjer je od danes prisotna policija. Na ministrstvu napovedujejo, da bodo še leto zaposlili 1200 novih policistov, tako da bo v prihodnje vsaka šola imela policista, ki bo skrbel za red in varnost učencev ter zaposlenih. Poglejmo še vreme. Danes bo pretežno oblačno, pojavljale se bodo tudi manjše krajevne padavine, jutri pa se bo delno razjasnilo. Več v vremenski napovedi. Jutri zjutraj bo še pretežno oblačno, čez dan pa se bo delno razjasnilo. Še bo pihal vzhodni veter, na Primorskem šibka do zmerna burja, ki bo popoldne oslabela. Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 11, na Primorskem do 15 stopinj, najvišje dnevne od 15 do 19, na Primorskem okoli 21 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko zaenkrat. Zajmo zopet o večernih novicah. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.